Spoštovani, spoštovane, lepo pozdravljeni na besedni postaji, ki jo tokrat organizira oddelek za slavistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Poimenovali smo jo o pisanju in prevajanju in o tem se bomo pogovarjali s Tino Perič in Majo Kovač. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Živa. Zelo smo veseli na oddelku za slavistiko, da se lahko pohvalimo, da imamo diplomantke, diplomante, ki so uspešni v slovenskem literarnem sistemu in v slovenskem prevodnem sistemu, kajti obe kolegici sta nagrajenki lanskega knjižnega sejma in sicer Tina Perič je dobila nagrado oziroma plaketo Slovenskega knjižnega sejma za prvenec, za roman Črtice, in kolegica Maja Kovač je dobila nagrado, prevajalsko nagrado, nagrado Radojke Vrančič, ki jo podeljuje Društvo slovenskih književnih prevajalcev za, reče se tako, mlade prevajalce, gre za prevajalce do 35. leta starosti in sicer za prevod pesniške zbirke Danice Ručigaj Srebrne nočne igre in oziroma pesniških zbirk in Ujetniki vetra. Skratka, mi smo zelo ponosni. To nam morate dovoliti. In ko ravno govorim o tem, torej, da sta diplomantki Filozofske fakultete, oddelka za slavistiko, oddelka za sociologijo kulture, oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo in oddelka za slavistiko. In oddelka za slavistiko, da nisem se še končala, kar veliko oddelkov. Bi vaju najprej prosila, ali bi lahko malo povedali, kako je biti na tej strani v tej predavalnici. Kajti v tej predavalnici sta bili kar nekaj časa na oni strani. Ja, pravzaprav vedno se je lepo vračati na matično ustanovo. Filozofska fakulteta je prijeten kraj in tukaj prebivajo še bolj prijetni ljudje. Tako da hvala za vabilo in za krasno družbo. Ta predavalnica je pa res prav posebna, bi rekla, da mogoče še najbolj naša, poleg še kakšne v drugem nadstropju. Sploh ne štejemo več ur, ki smo jih preživeli tu. Bile pa so vsekakor poučne, koristne, včasih ne prav prijetne, če ste nas kdaj ošteli in podobno, ampak vedno je pa bilo utemeljeno in zasluženo. To vam se nanaša name ali na kolektivno množino? Se bom zadržala nadaljnjega komentarja, preden postane preveč nevarno. Ja, se mi pa zdi, da smo ravno v tej predavalnici med drugim se srečali tudi z bolgarsko prvo damo, tako da se je zvrstilo tudi nekaj imenitnih trenutkov. Ja. Ja, nenavadno, jaz sem malo treme, moram priznati. Ko sem šla doma, sem rekla partnerju, da imam občutek, da grem na izpit. Samo tako, kot sem rekla prej, da sem vprašanje dobila vnaprej tokrat. Ampak ja, poleg treme pa so tudi prijetni spomini, bi rekla, na to obdobje, ki je meni dal veliko in se mi zdi, da vprašanje, če mogoče sploh bi napisala to, kar sem napisala, ali pa tak način brez sedenja v tej predavalnici vsekakor. Tako da, ja, sem pridobila tudi nekaj, poleg znanja, tudi nekaj novih prijateljic, ker jezikoslovni poklici so zelo, oziroma že študentično smo bili študentke in tudi potem poklici zelo feminizirani. Tako da so lepi spomini, definitivno. Z obdobja, ko rasteš, ko se oblikuješ, ko se v bistvu definiraš kot odrasla oseba, tako da je bilo tudi turbulentno, seveda v tem smislu, ampak ko sem razmišljala zadnjič, če bi še enkrat študirala, bi verjetno izbrala enako. Hvala lepa. Sploh nisem dvomila, da boste rekli tako, to zadnje. Diplomirali ste, Tina, kar zadeva oddelek za slavistiko in
južnoslovanske študije oziroma diplomirali ste po predbolonjskem študijskem programu Hrvaški, srpski in makedonski jezik s književnostmi in tematizirali ste južnoslovansko ljudsko balado Hasanaginico in naslov vaše diplomske naloge v slovenščini je Hasanaginica od ust do ust in od sličice do sličice. Torej, odločili ste se za dveh vrst prevajanja, da tako rečem, prevajanje besedila iz izvirnika v slovenščino in prevajanje v drug medij in sicer v strip. To se mi zdi zelo zanimivo, zakaj ste se za to odločili, sicer to sem vedela takrat, ko sva se s tem obe ukvarjali, ampak sem vmes po pravici pozabila, ali lahko kaj rečete, zakaj ste se odločili za takšno stvar in pritegnili k temu še Domna Finžgarja. V bistvu sem takrat pragmatično razmišljala, da bi, ker sem imela na sociologiji že veliko dela, tudi s tisto diplomo sem si tudi zelo široko zadala, ampak sem razmišljala, kaj mi bo najbolj prišlo prav za naprej, in ker sem želela, v bistvu takrat sem veliko razmišljala o tem, da bi prevajala leposlovje. Se mi je zdelo, da bo to dobra podlaga za naprej, se pravi, da še utemeljim neke teoretske okvire in da se preizkusim tudi v bistvu na tem pod vašim mentorstvom. In ljudsko slovstvo, narodna epika me je vedno zelo fascinirala, ker se mi zdi, mogoče to zdaj ta sociološki moment, da nam lahko veliko pove o družbi določenega časa. Ko je to vse skupaj prišlo, se mi je zdelo zanimivo, se pravi, raziskati neke osnove teorije literarnega prevajanja in se v tem preizkusiti. In ker sem prijateljevala takrat, tudi danes še s kolegom Domnom Finžgarjem in sem se začela malo zanimati za stripe, se mi je zdelo, kaj bi bilo, sem začela razmišljati, kaj se pa zgodi, ko v bistvu na nek način visoko umetnost, čeprav se želim temu izogibati sama, ampak kako vrednotimo poezijo, prestavimo v nižjo umetnost, kot nekateri vrednotijo strip, čeprav ga osebno sama ne vrednotim tako. In se mi je zdelo to zanimivo nasprotje. Potem sem kolega Domna vprašala, kaj pa če bi on to zrisal in mi pomagal pri tem, da bi še on pridodal svoj lonček, torej, ker najprej sva se lotila tako, da sem jaz poleg te teoretske osnove prevoda sem najprej prevedla in mu dala v bistvu prvi osnutek prevoda v risanje in sem mu dala popolno svobodo in rekla, zdaj pa zinterpretiraj tako, kot boš zinterpretiral v stripu sam, brez mojih sugestij. In v bistvu najprej je potem on res to naredil po prvem prevodu. Ampak sva ugotovila, da zjutraj sem šla malo preleteti diplomo, zato da bi se pripravila in pogledati, kako so prav ta del počela. In je on v bistvu zinterpretiral po svoje, ampak je bil v zagatah, ker ni poznal nekega socialnega konteksta, kulturnega konteksta, časa, v katerem je nastalo delo. Potem bilo je zanimivo, ker ni opremil likov ali pa Hasanaginice na način, v bistvu, ki bi ustrezal oblekam takratnega časa. Ali pa recimo Grad je narisal zelo zahodno verzijo, ta dvorec smo prevedali, in sem mu rekla, potem smo mogli predebatirati in smo mogli razložiti, ne moramo tako kot na zahodu rišemo gradove narisati tega, kako bi rekel, počivališča, bivališča Hasanagi, ampak moramo dati vseeno drugačen ta kontekst. In vem, da smo šla še potem iskati, kakšne so bile zgradbe takrat. In tako da na nek način je imel svobodo, na drug način sem ga mogla malo usmeriti. Tako da se on zelo resno lotil tega in smo potem tudi veliko debatirali in sem tudi njegov komentar po v bistvu straneh, ker strip deluje tako, da v bistvu so strani zaključene celote, in potem je on po straneh v bistvu komentiral, kaj je uporabil in kot se je sam izrazil, ne gre
pri stripu za risanje, ne, se pravi, da on samo opremi likovno neko, ampak gre za vzpostavljanje novega razmerja med že obstoječim tekstom in sliko in se pravi skupaj dobimo interpretacijo avtorja. Ne. Tako da je on na nek svoj način zinterpretiral Hasanaginico in sem še zanalizirala to. Ne. In je bil zelo, zelo zanimiv proces, v bistvu gledati, kako nekdo, ki ni iz literarnih vodov, on je po v bistvu izobrazbi gozdar, gozdar, ki se ukvarja s stripom in striper in tako že leta stripe riše, kako on izinterpretira neko pesem oziroma prevod te pesmi. No, tako da zato se mi je zdelo v bistvu še toliko bolj zanimivo vse skupaj in Domnov prispevek je bil res enkraten, je resno vzel to. Tako da sem dobila v bistvu neko praktičen preizkus, kaj se z enim takim prevodom zgodi. Tako, na kratko. Hvala. Spomnim se, da je prevladujoča barva v teh, kako se reče, stripovskih polah, različicah, zelena, predvsem temno-zelena, ja, temno-modra. Sedaj ste rekli, da je po izobrazbi gozdar. Mogoče je to kako povezano, torej, da bi literarno prevajali, potem pa vas je odneslo nekam drugam, ampak k temu, kam vas je odneslo, se še vrneva. Maja Kovač, vi pa ste diplomirali, kar zadeva oddelek za slavistiko, z diplomsko nalogo, ki ima naslov v slovenščini pesniški opus Danice Ručigaj. Kako ste se odločili za to? Kako vas je tema našla ali pa ste vi našli temo? Ja, res me je našla. Srečala me je in me je spremljala in me vodila. Tako da ni bil nek trenutek razmišljanja o tem, za katero temo bi se odločila v svoji diplomski nalogi, ampak je pravzaprav nekaj časa že tlela in zrela v meni, pravzaprav že od gimnazijskih dni in je nekoč želja dovolj močno prevladala, da sem se res odločila za ta korak. Najprej seveda, da se sploh naučim makedonsko in potem, da sem se vpisala na ta študijski program in da sem potem lahko res segla po izvirniku v celoti, da sem ga lahko obravnavala in predstavila v diplomski nalogi tak, kot je bil v tistem času, da sem oslikala, predstavila tedanji čas v makedonskem prostoru in zajela opus, se pravi to, kar je Danica Ručigaj v svojem življenju napisala, to, kar je zapustila, to, kar je bilo najdeno tudi po njeni smrti v ruševinah in potem se je zgodilo, kar se je. In je pravzaprav ena zadeva vodila do druge. Se mi zdi, da povsem naravno, oziroma da so se stvari same zapletale oziroma razpletale in odpletale. Torej, naredili ste tako, kot sicer ni v navadi, da preden ste se odločili za študij južnoslovanskih jezikov, ste vedeli, da se boste ukvarjali s poezijo makedonske pesnice. No. Če to ni reklama za makedonsko poezijo, ne vem. No, mogoče ta izjava tako povedana, tako formulirana, vseeno zveni preveč nadrealistično, ampak po drugi strani pa je to neko, ne vem, naključje, usoda, karkoli že, da sem pač bila tako fascinirana nad tem, kar sem slišala poezije Danice Ručigaj v izvirniku, da je ves čas to nekako semlelo v ozadju nekje in potem nazadnje privedlo do te odločitve, da enostavno se pa nekega trenutka moram lotiti tega procesa, da pridem temu
do dna. In potem je na podlagi torej, diplomske naloge prišlo tudi do tega, da je Kulturno-umetniško društvo Police Dubove izdalo prevod. To je vaš prvi monografski prevod in za prvi monografski prevod ste dobili prevajalsko nagrado. Tina, Črtice je vaš prvi monografski literarni izdelek in zanj ste dobili nagrado. Morda se bo občinstvu zdelo nenavadno naslednje vprašanje, kaj pomeni, kaj je prinesla, kaj sta ti nagradi, poleg časti seveda, prinesli. Ne mislim v materialnem smislu, temveč kaj se je odprlo ali pa mora biti zaprlo, ne vem, za vaju. Jaz bi mogoče najprej samo res še enkrat priznala, da občudujem ta trenutek, ki se je zgodil lani in da naju neke usporednice povezujejo, da se je to zgodilo v istem času. Se mi zdi, da je to mogoče čas ne samo za naju, ampak tudi za oddelek za slavistiko. Po drugi strani se mi pa zdi, sploh ne jemljem te nagrade kot svoje nagrade, čeprav mogoče lahko to razumem samo kot neko zunanjo potrditev, da nekaj delam prav oziroma da sem pri svojem prevajanju ostala korektna in da sem to v redu prenesla. Predvsem se mi zdi, da je to pomembna nagrada po eni strani za samo založbo, čeprav je to Kulturno-umetniško društvo manjše zasedbe, ampak se mi zdi pomembno to, da daje možnost, da daje pomembno in potrebno pozornost mogoče kakšnim manj slišanim, manj izpostavljenim avtorjem iz manjših, mogoče tako rečeno, slovanskih kultur oziroma literatur. In po drugi strani se mi zdi ta nagrada poklon še enkrat sami avtorici, prvi makedonski pesnici, po drugi strani ima seveda slovenske korenine, kar je še ena povezava in ravno to je še en dodatek, še en kamenček v mozaik medkulturnih stikov med Slovenijo in Makedonijo v tem primeru. Hvala. Ja, se strinjam, da je zelo lepo, da je do obeh priznanj prišlo hkrati. In da mogoče se s tem daje čas, da se daje neko veljavo južnoslovanski književnosti, ker če bi se sama mogla opredeliti, bi rekla, da moje delo spada v južnoslovansko književnost. Ne slovensko, ne srbsko, ampak južnoslovansko. Tako da kot sama, ko sem bila otrok oziroma v osnovni šoli, kar je čist autofikcijski moment tudi iz knjige, iz romana, je bilo res, da je bilo pomanjkanje te književnosti v kurikulumu v osnovni in srednji šoli. In ja, mogoče je čas, da se to začne spreminjati, ne? Da začnemo spet dati temu veljavo tudi v učbenikih osnovne in srednje šole. Vse je bilo omenjeno, ampak jaz sem začela osnovno šolo takoj po osamosvojitvi, sem zdi, ker je bil ta radikalen res. Nismo omenjali skoraj nikogar, pa niti Iva Andrića na hitro, da je bil Nobelovec, ampak zares pa ne. Mislim, da je bil Krleža v učbeniku v srednji šoli, ampak tudi praktično smo preskočili. Tako da se mi zdi, da je mogoče čas, da se nehamo brisati ta del in da mu dajemo veljavo, ki si jo zasluži, pa ne mislim svojo knjigo, ampak nasploh z južnoslovansko književnostjo. Tako da ja, materialne zloščenosti ni bilo z nagrado, tako da ne rabimo o tem govoriti, ampak ja, zame je bilo, ker je plaketa, je zato. Ampak ja, mislim, da je bilo neko podobno kot pri tebi, neko pripoznanje, priznanje, da je v redu in predvsem se mi zdi, da mi daje samozavest za naprej, ker ja, ne veš točno, saj pride do tebe odzivi, ampak nisi prepričan, nimaš dovolj samozavesti
In mogoče je to ena taka potrditev, da si rečeš, ok, mogoče pa lahko še kaj napišem, ali pa si upam kaj napisati, no, tako, v tem smislu neka samozaveza naprej. Osebno zame je bilo pa tudi v nekem moralnem smislu neke vrste zadoščenje, ker govori zgodba o izbrisu, ki se je zgodil tudi v moji družini in sem čutila nekaj še posebno vrsto zadoščenja in pripoznanja, da se tem zgodbam da veljavo in zato se mi zdi to še več pomenilo mogoče v tem smislu. Tako. Hvala. Zdaj ste se že malo sami dotaknili, torej romana tematizira predvsem posledice izbrisa v družini, v kateri živi prvoosebna pripovedovalka Mija. Povejte nam, kako ste se najprej glede naslova, ki se z izgovorjavo tega naslova malo mučimo, ker mi v navadi, da za č-jem sledi r in potem zelo težko izgovoriti. Skratka, zakaj to niso črtice, temveč so črtice? Ja, v bistvu delovni naslov so bile črtice in v bistvu ideja, ki je stara 20 let, so bile črtice. Po Cankarjevih črticah, v bistvu bila osnovna ideja je bila pisati zelo avtobiografsko in dolga leta se mi je zdelo, da bodo to črtice, čeprav njegove črtice naslov je bil takrat moje življenje. No, potem pa nekje vmes je pa v bistvu moj partner enega večera, ko sva žurala na morju in sva se začela pogovarjati o tem in je on spet začel, pa dej, ker je bil prebral neke osnutke, kdaj boš to, pa dej, spravi se že enkrat. Rekel, sam veš kaj, sam morajo biti pa črtice, ne? In pa je bilo tako, heureka moment, sam res, morajo biti črtice. In pa je to bilo tako, vsaj 7 let, predtem smo imeli naslov in par strani. Tako da v bistvu zato je tako, da je moj partner Matija kriv, da je č in ne č v naslovu in zdelo se mi je, da nekako res poveže, kje je izvorni problem vsega bil, ker veliko ljudi, ki so bili izbrisani, so imeli na koncu priimka to črko. Ta črka je definirala te ljudi in če bi pogledali z vesolja in bi eno Marsovcu razlagali, pa zakaj so točno te ljudi izbrisali, ne pa Francoze in Angleže, bi jim težko rekel kaj drugega, ker so imeli to črko v priimku večinoma, ne? Ker vse ostalo je pač nacionalizem oziroma rasizem. Tako da se mi je zdelo, da lepo bo vzame, no. Tako da potem, ko prišel ta spomenik pred Rogom, se mi je zdelo, ta črka dobiva nek pomen tudi v tem kulturnem prostoru in je zaznamovana drugače kot v Srbiji, Bosni, na Hrvaškem. In drugače se mi zdi tudi ni moglo biti. Urednica v enem trenutku predlagala, pa če bi kaj drugega in to je bilo ena izmed onih stvari, ker sem ustrajala, da ne. In potem je rekla, sem res tudi konec koncev, ta naslov postavlja to črko še bolj trdno v abecedo, ker zdaj bo romani slovenske književnosti, bo tudi č bodo mogli iskati, kje so pa romani na č in sem rekla, odlično. In zelo zanimiv, zdaj sem dobila prvi osnutek prevoda angleškega za bolj, kako se temu reče, vzorčni prevod, ki ga založbe naredijo, da ga imajo, in je v bistvu sketches. Nam je sketches, in so ohranili v bistvu mehki č, tako da se mi je zdelo, še v anglosaksonski svet, če bo šlo, je to predlog in se mi je zdelo, noro. Tako da, toliko oče. No, ko smo pripravljali napovednik oziroma vabilo za današnjo besedno postajo, smo se tudi zavedali tega in ta črka je temeljna, ključna, vse se okrog tega vrti in potem smo, kot vidite na zaslonu, torej napisali vabimo vas tja in tja, govorili bosta Tina Peric in Maja Kovač in potem omenjamo naslov romana in omenjamo naslov pesniških zbirk, Srebrne nočne igre in Ujetniki vetra
in potem na koncu pridite se ujet v srebrne besede in črke. Sem videla. In je potem, ko so to nekje objavili, so presodili, da je zatipk v zadnji besedi in so popravili v črke. In potem, ko sem pošiljala še na druge naslove, prosim objavite, sem za vsak primer, ker se mi je zdelo, da bi se lahko zgodilo znova, napisala zraven, ni napaka, klicaj, besedna igra in označila z rumeno. In potem je to naslov letu bilo objavljeno, s tem gre. In sem se napisala, odlično. To je bilo zate opozorilo, da ne bi, čeprav si mislim, da Miran Hladnik ne bi tega popravljal, misliš, da je napaka. No in potem je znova naslovnik povedal, ni napaka, to je bilo zame in tako naprej. Skratka, res je, ni tako, če tudi je ta črtica na č-ju polovična, šteje več kot cela. Omenili ste, da je urednica Ana Geršak, ki je bila vaša urednica pri založbi Goga, je to išlo, predlagala, da bi bil kakšen drug naslov, kako pa ste sicer sodelovali z urednico? Ja, izvrstno, res. Jaz sem imela veliko strahu, ker pač prvič sem, to je moja prva izkušnja s pisanjem v smislu, da bo nekaj šlo, da bom izdana avtorica, prvič sem imela urednika, in sem se bala, kako bo to šlo, a bo v redu, a bom preveč občutljiva, kako pustiti. Preden sva začeli, sem šla na Google, seveda, brati članke na temo, se pravi, koliko prepustiti uredniku, ki so vsi svetovali, zaupaj uredniku za spust kontrolo, kill your darlings in tako naprej. Tako da sem v bistvu se pripravila na to, da bom vzorna avtorica. In je bilo v redu, ampak to je tudi zato, ker je Ana kakršna je. Se pravi, neverjetno razgledana, z neverjetnim občutkom za literaturo, tudi za socialne teme, zelo občutljiva urednica, s katero smo lahko ogromno debatirali in imeli res odlične, zanimive, plodne debate. In se mi lahko v bistvu v enem trenutku popolnoma zaupala in se mi dala avtoriteto, da ko je rekla, ne, to briši, kle nakladaš, to je preveč, bo samo motilo, sem rekla, okej. So bile pa stvari, kjer sem pa jaz ustrajala in v bistvu, kar mi mogoče na začetku ni bilo všeč, da gre ven, je znala zargumentirati na način, da sem rekla, ja, v bistvu prav imaš in da sem lahko jaz videla v novi luči to in mi je bilo, wow, v bistvu imaš totalno prav, kako nisem jaz prej tega videla. In je bilo zame zelo zanimivo, poučno, hkrati je pa ona dopuščala, da tam, kjer sem jaz ustrajala in kjer sem jaz znala zargumentirati, zakaj, kot naprimer naslov mora ostati, je pa tudi ona spustila. Tako da smo imeli res en tak lep, harmoničen odnos in če bi še kadarkoli kaj napisala, bi zagotovo si želela za urednico, tako, ji popolnoma zaupam. No, jaz bi vas tu, oprostite, Tina, popravila, ne, če bi še kdaj tam ko bom še, bo moja urednica. Ana Geršak. Maja Kovač, vi pa ste imeli pri prevodu urednico in vodjo in lastnico in dušo celotne založbe, Tatjano Jamnik. Kako je potekalo sodelovanje? Res je glavna, neumorna, gonilna sila te založbe in hkrati zelo razumevajoča, razgledana, kozmopolitska bralka, ker se mi zdi, da uredniki so v prvi vrsti res natančni bralci. Seveda pa ni bila edina urednica, za strokovni pregled je poskrbela tudi spoštovana profesorica, pa tudi mentorica diplomske naloge Namita Sobjoto. In obe sta se izkazali za res hvalevredni sodelavki, sem globoko hvaležna za vse pripombe. Po drugi strani bi pa rekla, da je ravno z njunim branjem se izkazalo, da
Je pesništvo Danice Ručigaj takšno, kot je, po svoje zapleteno in enigmatično, ampak ravno s tem večkratnim branjem smo lahko dokončno preizprašali tista kritična, kočljiva mesta, ki bi se mogoče tipičnemu slovenskemu bralcu ali pa bolje rečeno bralcu v slovenščini zdela problematična in bi lahko v kakšnem trenutku celo pomislil, da tale prevajalka pa pojma nima, da ne zna slovensko, da sem jaz mogoče v tem svojem dejanju površna, da razne stvari se lahko potem izcimijo iz tega. Ampak smo zelo skrbno pregledali tako in vzporedno brali tako izvirnik kot prevod in na koncu se odločile za tisto, kar je bilo najbolj zgledno v dobri veri, da bi bila tudi pesnica s tem zadovoljna, ker sem se ogromno posvetovala z njo. Tako da v bistvu to se mi je zdelo ves čas glavno vodilo, da ne smem oskruniti njenega imena in njenega izraza. Ker je res zelo poseben in nenavaden in odstopa od norme. Ja. In s tem je vedno pri prevajanju križ, če ti ne uspe tega prenesti ali pa to preneseš, pa urednik ali pa tudi lektor misli, da je to posledica nekompetentnosti, nerazumevanja in tako naprej. Zdaj smo na področju jezika. Jezik, Tina, v vašem romanu je razplasten, razbohoten, skačemo iz enega registra v drugega in skačemo iz enega jezika v drugega, tudi v tretjega, tudi v četrtega. Vse skupaj bi lahko bilo zelo kaotično in stresno za bralca, ampak za bralca ni nič stresno in nič kaotično, temveč verjamem, da nisem edina bralka, ki tako meni, ker sicer še niti ne bi dobili nagrade, niti bi založba se odločila, da bi to objavila. Skratka, je en sam jezikovni in siceršnji, ampak zdaj govorimo o jeziku, jezikovni užitek. Kako gledate na jezik? Kaj vam pomeni jezik? Kaj vam pomeni jezik, ko govorite? Kaj vam pomeni jezik, ko pišete? Hvala lepa za ta kompliment. Jezik, to bi zdaj lahko, se mi zdi, imeli dolge pogovore o tem. Jezik je zame zelo zanimiva stvar. Predvsem me je pri pisanju tega romana vodila misel na svobodo, se pravi, da si lahko dovolim pisati na način, ki se meni osebno zdi najbolj naraven. Zato osnova za to je bilo pa predhodno razmišljanje in opažanje, kaj se dogaja z jezikom, kako sem jaz doživljala slovensko književnost predvsem, kako se slovenski jezik pojavlja v umetnosti slovenski, ko se pojavlja ali v filmu ali kje drugje. Predvsem je bilo vedno zanimivo, kako smo zelo previdni pri jeziku, da je to, postavili smo ga, se mi zdi, ta knjižni jezik kot neko svetinjo in vse je manj kot to. In se mi zdi, da s tem lahko siromašimo svoj izraz, ker na trenutke se mi je zdelo, da v bistvu dostikrat so se ljudje hecali iz hrvaščine, da so puristi, da se izmišljujejo nove besede in tako naprej, in to Slovenci. Medtem, ko se mi zdi, da slovenski jezik je zelo podobno purističen, smo zelo občutljivi na tujke. Verjetno, če bi šli preštevati, koliko jezikov na svetu ima za internet svojo besedo, bi bilo to peščica. Kar je meni všeč in mi je super, ampak se mi zdi, da sem dostikrat začutila to neko okornost ali pa mogoče celo purizem v bistvu tudi v slovenskem jeziku in to me je vedno malo motilo, mogoče tudi zaradi tega, ker
ker je dostikrat ta purizem se nanašal tudi na srbizme, na hrvatizme, ne? In se mi je zdelo, da je to spet en element, ko se hoče nekaj na silo odstraniti iz jezika, čeprav so bile te kulture in narodi vedno prepleteni. Ne? In se mi je zdelo, da se želim s tem na nek način tudi upreti temu purizmu. Mogoče bi včasih celo rekla lahko tudi nacionalizmu v jeziku. In me je to nekako vodil pri tem in tudi v vsakdanjem govoru poskušam se sprostiti in govoriti tako, da sem jaz sproščena, ne? Da ne grem v vlogo knjižne slovenščine. In zato, ker je ta junakinja v romanu mlada, od otroka pa mlajše ženske, sem jo hotela narediti verodostojno, avtentično, da bo njen diskurs v bistvu credible, kako bi rekla, da ji bomo verjeli. In zato se pač nisem hotela potem omejevati samo s knjižnim jezikom, ampak se mi je zdelo, da če je to nekdo, ki nam pripoveduje zgodbo, jo bo pripovedovala na način, kot to počnemo v realnem življenju, kjer uporabljamo tujke, kjer uporabljamo angleške izraze, ker ona prihaja iz mešanega zakona, se pravi uporablja tudi srbščino, hrvaščino, njena mama je iz Prekmurja, uporablja tudi prekmurščino, vse to je v bistvu del neke identitete in zato se mi je zdelo pomembno to ohraniti in zadržati in jo ne dati v nek okvir, ker včasih se mi zdi, ko berem kakšne slovensko leposlovje, me zmoti ta okornost, ne? Se pravi, da, ne vem, se uporabljajo izrazi, recimo v prozi predvsem, ko jih govori kakšen lik, ki jih ne more govoriti, ne? Vedno rečem da si ravno ali pa ne. Ampak ja, če nekdo, ki je leta 2024 in je čisto povprečen človek iz Ljubljane, ne bo uporabil, da si ravno, ne? O tem sem začela tudi razmišljati, ko sem poučevala slovenščino ljudi, predvsem iz nekdanjih jugoslovanskih republik, ko sem jaz učila slovenski jezik in smo imeli čisto osnovne stvari, ne vem, pohištvo, pa smo imeli polštar, to vedno dam, ali pa kouter, ne, in je bilo v učbeniku blazina, odeja. In potem sem rekla, ok, to noben reče, sem rekla, no zapišite si še polštar pa kouter, poleg blazine in odeje. In sem rekla, zakaj? Sem rekla, zato, ker večinoma tako rečemo, ne. Dobro, v drugih delih Slovenije je še drugače, ne. In so bili zmedeni, ja, zakaj pa prav? Sem rekla, prav. Knjižno je prav to, ne, ampak v vsakdanjem govoru, če vam bo nekdo rekel, da mi polštar, da boste vedeli, kaj misli. In sem takrat še bolj začela razmišljati v bistvu o tem, kako imamo v bistvu to dvojnost, ne, to knjižno slovenščino in potem kako v bistvu zares v pogovornem jeziku govorimo in da je kar ena diskrepanca med tema dvema, ne. In včasih se jaz zalotam, sploh zdaj, ker googlamo vse, ne, recimo, ne vem, rabaš šlauf, ne, za kolon noter. In moramo misliti, kako rečemo temu pravilno, da bom znala pogooglati, ker v oglasih morajo imeti pravilno, da je zračnica ali pa, ne, zdaj, to je samo primer, ampak se ulovim, da si moram prevesti v knjižni jezik, ne. Tako da se mi zdi, da smo malo, kako temu rekla, okorni ali pa puristični glede te knjižne slovenščine in da sem želela to razbiti sama pri sebi in tudi sem se bala, kako bo. Pri založbi bo šlo to čez, ne bo šlo, pa se je bil že Vojnović, ne, sam ne veš. Ker v bistvu Vojnović je večno v dialogih, ne, v čeforih raz, ne. Ampak so bili zelo odprti do tega in tudi urednica, v bistvu so še najbolj motili angleški izrazi. Sploh ne srbski ali pa prekmurski angleški, ne, ta angleščina. Zakaj ne? Zakaj ne, če želim prenesti, ne, ta živi govor tega časa, pač ne tako, kot imamo v literaturi, imamo pa pač potem slovenski in nemščino, ne, če gremo gledati nazaj kakšno stoletje, je pač danes angleščina in je to normalno. Tako da, ja, v tem bila zdaj še govorila veliko, ampak ja, jezik o tem veliko razmišljam in veliko pomeni in ja, sem želela vso to razmišljanje nekako v praksi prenesti tudi v roman. Tako.
Zdaj ste tudi odgovorili že na vprašanje, ki zadeva odločitev za prvoosebno pripovedovalko, ker je prvoosebna pripovedovalka drugače tudi ni moglo biti, da bi tako velika razlika bila med govorico literarnih oseb in pripovednim delom. Maja Kovač, kako pa vi gledate na jezik, kot ne gledate? Gledam, še kako gledam. In ravno to je težava, ne? Se povsem strinjam, Tina, s tabo, kar si prej poudarila v resnici. Zadnje čase pri sebi opažam, ne, da imam precej ambivalenten odnos do jezika. Po eni strani je to res pomembno sredstvo za sporazumevanje, pa sploh v tem primeru tudi za najino delo, ampak ves čas so prisotni neki zadržki oziroma premisleki, kako bo v redu, kako bo najboljše in podobno. In glede na to, da smo trenutno v tem pustnem času, prazničnem obdobju, mogoče bi jezik lahko primerjali z ruso. Rusa je zame nov izraz, ki sem se ga pred kratkim naučila, in označuje pustni lik z vzhodne Slovenije, ampak pravzaprav je to mitološko bitje oziroma neznana žival. Njena tipična glavna značilnost pa je, da je neukročena, neubogljiva, da se ne pusti brzdati in podobno. In se mi zdi, da je jezik nekaj podobnega. Kot da ves čas nekam polzi, nekam uhaja, mi skačemo za njim, ga lovimo, varujemo in podobno. Po drugi strani se pa bistveno zgodi zunaj jezika in je po eni strani ves čas izziv to ubesediti, uloviti z besedami. In kot da bi določene stvari ostale, ne mogoče nedorečene, ampak celo neizrekljive. In potem tu nastopi literatura in določeni avtorji, ki vam uspe to nekako ubesediti. In to je ta pravljica. In določeni prevajalci, ki jim to uspe prevesti. Točno tako. Ura tako neusmiljeno teče, da si sploh ne upam več gledati na njo in bom morala nekaj pustiti za kdaj drugič. Ste slišali? Ja. Pa bi prosim, če sta pri volji prebrali odlomek ali pesem ali odlomek iz besedila za pokušino jezika, o katerem smo govorili. Sta za? A to pomeni, da se je izpit končal? Smo upravili. To je drugi del. Praktični. Da, zdaj se bomo vse veste, kako je bilo na izpitu iz prevajanja. Najprej praksa, potem pa ste to prakso zagovarjali. Torej, Tina, ali bi prebrali pa povejte, kaj ste izbrali in zakaj, prosim. Jaz sem malo pozabila, moram priznati, na ta del priprav in potem me je spomnila na Mita, da mogoče tukaj, ker se bo mogoče kakšni prepoznali oziroma se omenjati ta oddelek. Samo da vidim, ja, mislim, da bo to v redu. Okay. Civilisti so našemu naselju rekli kar mala Bosna. Zanje smo bili tako vsi Bosanci. Delilo se na dva dela. Našega smo sami poimenovali Meksiko in na to smo bili precej ponosni. Slišalo se je neslovensko in kul. Če pomislim za nazaj, se je prebivalcem Meksika ime verjetno zdelo čisto na mestu. Impliciralo jim je nered, revščino in prisotnost manjših kriminalnih dejanj. Večji sitek lahko privoščijo samo tisti na položajih. Zelo radi smo se šli lopove in žandarje, pri čemer je bilo vedno bolj zanimivo biti lopov. Nekaterim tako zelo, da smo se tudi sami nekaj let kasneje preizkusili kot rokomavki, a se je vsaj pri meni, ne mara na žalost, ta kariera dokaj hitro končala, ko so nas v lokalni papirnici zasačili in so po nas morali priti starši. Če bi se moja znikavtska poklicna pot uspešno nadaljevala, mi kasneje v življenju ne bi bilo treba opravljati vseh tistih, večinoma res duha ubijajočih študentskih del za 3,5 evra na uro in upati na tiste boljše čase, ko bom vendarle diplomirala iz družboslovja in južnoslovanskih jezikov. Smiselnosti tega študija večinoma niso razumeli niti moji sosedje. Mijo, kaj pa studiraš zdaj?
Hrvaški, srbski in makedonski jezik, sem ponavadi odgovorila z nekakšnim kančkom ponosa, da nisem izdala svoje multi-ex-juga kulti soseske. Pa fino, ali kaj ima tu, da se studira? Mi je z nasmehom na ustih postavila pod vprašanje soseda Fadila. Ah, kaj pa že? Če ne drugega, zdaj vem, v čem je fora, da vi rečete mleko, sosek milut in pa mleko. To vem jaz, v politici. Zbudi pridna, pa pozdrav mami, se je poslovila in z 2 polnima Mercatorjevima vrečkama v rokah utrujeno odspihala do svojega stanovanja v 5. nadstropju. Dvigala v bloku nismo imeli. 10 let preden sem se začela kratkočasiti s tem, da je staroslovanski glas jad na različnih geografskih območjih jugovzhodne Evrope povzročil jezikovno delitev na ekavico, jekavico in nikavico, sem se s svojimi blokovskimi prijateljčki igrala tudi skrivalnice. Fuzbal, očke in mamice, mamice in mamice, če so se fanti šli kaj drugega, ali pa jim prave mamice niso pustile ven, z barbikami, s kao-barbikami, torej s ponaredki iz poceni plastike, kjer se barbiki nog in rok ni dalo upogniti in še z marsičem. Tako smo se nekega toplega pomladnega popoldneva pred blokom igrali med 2 ognjema. Igra je potekala gladko, vse dokler ni žoga zadela Urbana. Prva se je oglasila Ljubica. Urban, zadet si ven! Urban. Ma nisem bil zadet, žoga se je sam majce dotaknila. Ja, pa si bil, pa če se je slišal, kva si peder ven pet, je nadaljeval Goran. Urban pa tudi. Ne grem ven, če ne se pa ne gremo več, se ima žoga in jaz odločam, pa ti si peder. Čeprav je bil Urban v moji ekipi, sem se postavila na Goranovo stran. Kar nekje je Urban, sploh ne veš, kaj to pomeni. Ja, pa vem, to je tisto, ki me eno tako bolezen, tako kot Goran, je rekel Urban in vzel žogo. V Goranu je nekaj počilo. Zakadil se je v Urbana ter ga tako močno porinil, da je padel na tla. Ma kdo ima bolezen, a, pička ti materna? Urban je pristal na tleh z do krvi oddrgnjenimi komolci. V šoku je počasi dvignil roke in vsi smo pogled usmerili v temno rdečo kapljo, ki je počasi spolzela po njegovi desni roki in si utirala pot med odrgninami kože in kamenčki, ki so se prelimali na njo. V Urbanu so se usule solze, prej sramu kot bolečine. Pa ti si neumen, Goran, tvoj mrtki te bo. Urbanov jok je preglasil visoki glas njegove mame. Urban, kaj se pa spet greste? Mami, Goran me je udaril, je zapel v joku. In kaj naj jaz zdaj naredim? Ja, rečem kaj, je odgovoril Urban. Kaj naj rečem? Sem ti že rekla, da se ne druž z Bosanci, je zavpila. Nastala je tišina. Adnan, ki je bil ponavadi najglasnejši in se je tudi največ upal, je Urbanovi mami zarenčal. Ma Bosanci je ugačama! Otroci smo padli v privoščljiv smeh. Še bolj resnim glasom je Urbanova mami v obupu zariplo zakričala. Urban, da te ne vidim več z njimi, takoj gor! Urbano je postalo nerodno, odšel je domov. Počasi smo se porazgubili tudi ostali, a neljubi dogodek mi kar ni hotel iz glave. Kako Bosanci? Bila sem zmedena. Nisem točno vedela, ali spadam v to skupino ali ne. A se Urban še lahko druži z mano? Moja mama je bila namreč Slovenka, oči pa Srb. Torej Bosanka vsekakor nisem bila. Ampak tudi odražena Ljubice starši niso bili iz Bosne. Razmišljala sem, da mogoče se pa vseeno malo lahko druži z mano, ker malo pa sem Slovenka. Celota zadeva je bila za malega Urbana še toliko bolj delikatna, ker v našem naselju ni bilo ravno veliko Matevžev in Jeric, s katerimi bi se lahko družil. Imel je večinoma nas bolj ali manj Bosance. Hvala, Tina. Maja, vi boste pa prebrali. Bil v izvirniku, a ne? Ste omenili, ja. V redu. Če sem jaz, boš pa tudi. Lahko pa potem še dodamo prevod iste pesmi. Ja. Pravzaprav je nenaslovljena. Vse sakam da te dobližam, do bolu na listo dotkinat. Vetrovito, sonečiji misli, sakam da te obnevidam od sonceto i vozduha. Trepetljivo doaganje da si mi, kakovo sonot.
Sakam da te pretvoram do nepostojenje zaradi smrta na moj odson i ludata rana iz raneta sovreme. Bidi mi ona što nikoj ne može da bide. Zatvoren samo za mojeta i zgladneta misla po tebe. Raneto krilo od mojeto nepodvižno ramo odluta, da te bara po onoj nezavrten vrel den. Kako bela misla se lizga ova nezadrživo kopnenje. Spušti se podolu, tako dogledaš žigot staven vrstagata. Vo sebe sakam da te dobližam, da go dopreš burnoto strujenje na krvta, za da odmine me vo oddalečen nastan za človečkoto oko. To so taki zveni, ki so mene začarali. No, tako pa zdaj mogoče koga prepričajo še in nagovorijo v slovenščini. Vsem bi se ti rada približala, do bolečine odtrganega lista, vetrovno z nekogaršnjimi mislimi. Rada bi te zaslepila od sonca in zraka, trpetanje bi postal zame, kot v sanjah. Rada bi te spremenila v neobstoj zaradi smrti mojega sna in nerazsodne rane za danes časoma. Bodi tisto, kar nihče ni mogel biti, nedostopen samo za mojo sestradano misel nate. Ranjena perut moje negibne rame pobegne, da te poišče v tistem nespremenjenem vročem dnevu. Kot bela misel drsi to nezadržno koprnenje. Spusti se niže, da boš zagledal žig, odtisnjen na žalost. V sebi bi se ti rada približala, da bi se dotaknil burnega toka krvi, da bi se odpravila v oddaljen dogodek za človeško oko. Da si ravno je v navadi, da tisti, ki moderira pogovor, na koncu naredi nekaj udarnega, zaključnega, kar si vedno konec najbolj zapomnimo. Sem si jaz danes olajšala to svoje početje tako, da prosim vaju, da drugi zastavite vprašanje in s tem zaokrožimo današnjo besedno postajo o pisanju in prevajanju, ki ima, ne glede na to, odprt konec, ker imamo še cel kup stvari, ampak drugič. Ok. Jaz bi tudi lahko ogromno vprašanje postavila, ker se mi zdi to zanimiva sogovorka in se mi zdi tudi lepo pripoveduješ. Mogoče bi se mogla razmišljati kakšni radijski, tako lepo te poslušati, no. Poleg same vsebine, da se mi zdi tudi zven tvojega glasu je zelo tak prijeten, te kar popelje nekam. Tako da mogoče eno vprašanje je, kaj je tisto, kar ti je najbolj ostalo od faksa, recimo od študija na filozofski fakulteti. Jaz recimo se mi zdi vedno ta misel, knjige Orožje vzemi v roke, Brecht, če se prav spomnim. Se mi zdi, da te študij na filozofskem faksu nekako opremi s tem in se mi zdi, da mi je dal neko kritičnost glede jezika, da sem v bistvu dobila hkrati eno samozavest, kako razmišljati o jeziku in kako se nekako dvigniti nad neke predsodke, da so jeziki, ki so manj pomembni, bolj pomembni, lepši, grši, drugačen pristop k jeziku. In veliko sem začela razmišljati o nekak nacionalni ideologiji in o tem, kako v bistvu jezik, sploh knjižni jeziki so vedno konstrukti, na nek način. In to me je nekako najbolj ostalo kot nekaj glavnega, vodilo mogoče za naprej, ker sploh sociologija in še jeziki, in še južna slavistika v Sloveniji, vse skupaj to se mi zdi to glavno neko popotnica za naprej in kako sploh lahko, dalo mi je orodje, kako razmišljati o jeziku tudi in kaj bi pa ti rekla, da je tebi bilo tisto glavno, kar ti vedno
ostaja in se ti zdi, da brez študija na tem oddelku tudi ne bi imela tega orodja, pa teh misli. Ja, podobno kot ti opisuješ. Poleg seveda vsega bolj oprijemljivega znanja in veščin, se mi zdi, da je pomembna popotnica to, da smo bili tukaj vzgajani v enem duhu strpnosti, svobodomiselnosti, po drugi strani pa tudi nestrpnosti, če je to potrebno zaradi nekih okoliščin, v smislu, da nismo pohlevni. To se mi zdi, da je pomembno, ker je pravzaprav težko ves čas iskati ravnotežje med tema dvema poloma. Tako da mogoče v tem smislu smo v sodobni družbi posamezniki razklani na nekem razpotju, ampak hkrati nam pa to ozadje daje pomembno sporočilo, ki ga potem tudi mi mogoče prešimo naprej. Tako da mogoče, ker tudi sama s svojim delom, svojim pisanjem to počneš, mogoče tako klišeizirano vprašanje za konec, ampak vendar, kakšni so tvoji načrti glede pisanja in tudi mogoče glede žanrske usmeritve. Bi tudi v prihodnje nadaljevala s tem, da pravzaprav uporabiš drugo pripovedovalko, ali bi mogoče, čeprav je tudi v tem primeru ogromno nekih avtobiografskih elementov, bi mogoče v prihodnje si privoščila še ta korak? Ne vem, mene to zanima, kaj boš ti še počela, če boš še kaj predvajala, tako da te lahko naprej sprašujem brez problema, ali pa nadaljujemo potem v kakšni kavi. Lahko nadaljujemo že zdaj na Fabuli, takrat bo predstavljen en prevod. A res? No, tako. Kater pa? Se pravi iz hrvaščine, to je roman Doris Šustić, Psi. Super. In se mi zdi, da je to pomemben glas sodobne literarne produkcije, pa ne bi rekla mogoče, da je nekaj, kar predstavlja samo hrvaško okolje, ampak glede na to, da je res v trenutku delo postalo tudi širše, se mi zdi, da je glas pravzaprav celotne generacije, v katerem se mogoče prepoznava med drugim tudi midve. Ali bo predstavljeno v Ljubljani ali v Celju? Oboje. Oboje? Aha, tako je to zastavljeno. Sem tukaj, da so predstavljali. Se bo pogovarjala spoštovana profesorica. Morda tale moja ideja za konec ni ravno najboljša, ampak vse vemo vsi, kako je z dobrimi nameni in tlakovanjem poti v pekel. Morda bom pa imela sedaj, hvala lepa, več sreče s tem, da res za konec prepustim besedo kolegici Namiti Subjotu. Drage kolegice, Đurđa, hvala za čudovit pogovor. Tina, da si spet prišla k nam. Čestitke še enkrat za knjigo in tudi za zanimiv pogovor, za to sproščenost, za to dobro reklamo, ki si jo delaš našemu oddelku. In Maja, prav tako tebi še enkrat čestitke. Veliko uspeha še naprej. Hvala. Pridite še kdaj, veliko imamo se še za pogovarjati. Hvala tudi, da smo vsi skupaj pravzaprav bili gosti Besedne postaje. Hvala publiki, da je prišla in se smejala in uživala skupaj z nami. In se vidimo še naprej. Hvala.